Dobar dan in lepo pozdravljeni v energijski napovedi dneva, z vami sem Andreja. Petek, 1. oktober je, dinamično dogajanje bo tako v poslu kot ljubezni, zato ne pretiravajte ne z obljubami in ne s časom, ki ga komarkoli posvečate, razen tistemu, kar želite, da se krepi v vašem življenju. Danes lahko, da boste čutili, kako vsi želijo nekaj od vas, zato se zavedate, da je pomembno, da sami odločate, kam boste vi poklonili svoj čas in energijo, tisto bo namreč vse močno krepilo in potenciralo v prihodnosti. Najmočnejši vpliv boste čutili biki, dvojčki, tehnice, škorpioni, strelci in vodnari. Vas srečno!